Kot rečeno, to je naša deseta, lahko bi rekli, mini jubilejna okrogla miza, ki bo danes posvečena gradu Borel. Gradu, ki ga verjetno vsi tukaj zelo dobro poznate, se je kar dostikrat pojavila v medijih. Gre za enega našega najstarejših, najznamenitejših, najkvalitetnejših, pa žal tudi kar hitro propadajočih gradov. To je še posebej žalostno, predvsem zaradi tega, ker grad Borel ni doživel usode mnogih drugih gradov, ki so bili uničeni med drugo svetovno vojno ali direktno, neposredno po njej, ampak je še kar nekaj desetletij živel in funkcioniral. Poleg tega je v okolici kar zainteresirana javnost, ki med drugim deluje v obliki društva za oživitev gradu Borel. In pa žalostno je tudi zaradi tega, ker se pojavlja veliko rešitev, ki pa, kot kaže, vse prej ali slej propadlo. Se pa ob takem objektu, kot je grad Borel, poraja še eno vprašanje, o katerem bomo tudi nekaj spregovorili danes, kako se pravzaprav lotevati obnove takih velikih stavb. Ali res je najboljša rešitev obnova na enkrat, na en mah, kar prinese velike finančne zadrege, ali pa mogoče je vseeno boljša taka postopna obnova, ki postopoma vrača življenje, pa bolj zanesljivo. No in danes bojo o tem spregovorili naši današnji gostje, dr. Igor Sapač, naš stalni sodelavec in eden od soorganizatorjev. Potem imamo med sabo tudi gospoda Janeza Mikuža, sicer že upokojenega konzervatorja, ki je se največ ukvarjal, pravzaprav vseh konzervatorjev, bi lahko rekli, z gradom Borel. Potem imamo tukaj predsednico Društva za oživitev gradu Borel, gospod Sonja Golc, in pa predstavnika Ministrstva za kulturo, zdaj se je gospod Gabršček upravičil, ga bo pa zastopal gospod Miroslav Benolič. Tako da predlagam, da kar začnemo, kot vedno bo prevzel besedo Igor Sapač, ki nam bo predstavil grad bolj od blizu. Ja. Hvala lepa. Lepo pozdravljeni. Jaz sem kot običajno pripravil spet nek nabor slikovnega gradiva, ki naj malo bolj nazorno v bistvu prikaže to, kar bom skušal z besedami tukaj čim bolj strnjeno seveda opisati. Moče bi se dalo malo zatemniti, moče malo lažje potem se ogledovati te zadeve. Borel na vsak način, lahko rečemo, res spada med tiste najbolj kakovostne, najbolj obsežne gradove v slovenskem prostoru. No, vse zadnje tudi že to kaže Fišerjeva topografija Štajerske, tam iz 80-ih let 17. stoletja. Fišer je kar trikrat Borlu namenil upodobitev v tej knjigi, kar je seveda izjemna redkost in je to seveda pripadlo samo tistim res najbolj vrhunskim grajskim objektom na Štajerskem, Hrastovce, recimo tudi tak primer v današnjem slovenskem prostoru in tak naprej. In seveda podobo, kot jo kaže grajski kompleks tu na Fišerjevem bakrorezu, je v glavnem Borel ohranil še do današnjih dni z seveda nekaterimi spremembami. Ne? Manjka tale najbrž prvotni romanski palaci, ne, se pravi tisti prvi grajski stanovanjski del iz 13. stoletja, tik nad skalo, nad reko Dravo. Tukaj je po drugi strani nastal še nek dodaten bivalni trakt, ki ga tukaj še ni na jugovzhodu zasnove. Danes manjka v glavnem tole predgradje, samo neki rudimenti tega zunanjega obzidja so še vidni, medtem ko so tile objekti izginili in pa seveda danes ne obstaja več niti ta baročni parterni vrt, sicer majhen po obsegu, ampak dovolj zanimiv, nekje neka taka posebna razvojna stopnja med renesančnimi in baročnimi parternimi vrtovi v 17. stoletju. Nekaj zelo podobnega je recimo imel tudi ta znameniti grad Hof-Ostrovic oziroma Visoka Ostrovica na avstrijskem Koroškem. Grajski kompleks je izjemno heterogen sestav različnih objektov iz različnih obdobij, ne, in seveda to mu daje neko posebno prepoznavnost in slikovitost. Ne, in prav zaradi tega je seveda tudi grad bil deležen številnih upodobitev
od Fišerja naprej in potem seveda se pojavlja tudi na celi vrsti razglednic od konca 19. stoletja do danes. Ne, tudi po teh razglednicah lahko nekje spremljamo, kako se je tudi recimo v 20. stoletju nekoliko ta stavbni kompleks spreminjal. Ne. Tu je še en sodoben posnetek borlovskega stavbnega kompleksa iz zraka. Ne. Lepo vidimo ta raznolik preplet posameznih stavbnih traktov, ne, ki so organizirani okrog dveh dvorišč, ne, tega prvega, notranjega in zunanjega. Ne. Nekoč je obstajalo še tu tretje dvorišče, ne, ki se pa danes samo še sluti, ne, kot neka terasa z nekim novejšim bazenom, ne, in pa lokacija tega nekdanjega vrta tule spodaj ob glavni dovozni cesti na grad. Ne. To je en značilen pogled na grad iz vzhodne strani. Vidimo ta srednji monumentalni grajski stolp, okrog katerega se pravzaprav vrti cela zgodba o Borlu. Ne. Še en pogled iz tega stolpa na prvo oziroma notranje grajsko dvorišče, grad v Meglicah nad Dravskim poljem. Ne, in prav, lahko rečemo, nekako meglo je zavita tudi tista najstarejša preteklost gradu Borl. Ne. Zdaj, seveda, že zelo dolgo so tukaj špekulacije, da je tukaj že v času antičnega Rima seveda obstajal nek rečni prehod preko reke Drave, ne, potem da je grad oziroma predhodnik gradu že obstajal v 11. stoletju, ampak doslej ni bilo mogoče tega niti dokazati, niti ovreči. Na vsak način pa, če pogledamo današnjo stavbno zasnovo, ni mogoče trditi, da vsebuje kakršnekoli gradbene elemente, ki bi starejši od 13. stoletja. Ne. Zdaj, za stavbno zgodovino v gradu se je že kar nekaj ljudi ukvarjalo. Ne? Tukaj treba izpostaviti predvsem Ivana Stoparja, Jožeta Curka, Igorja Vajgla in pa Branka Vnuka. In postopno, ne, od 70-ih let naprej se je nekako, lahko rečemo, izkristalizirala ta gradbena zgodovina borlskega stavbnega kompleksa. Ne? Ivan Stopar je tu v 70-ih letih skušal interpretirati tisti prvotni začetek gradu v tem delu, ki je tu počrnjeno označen, ne, se pravi osrednji stolp, ne, ki je izjemen v slovenskem prostoru, ne, in pa tudi seveda v širšem srednjeevropskem prostoru nima v bistvu nobene prave primerjave, ne, več metrov debelo zidovje, ne, potem seveda neko obzidano dvorišče in pa še neka stanovanjska stavba ob strani. Ne. Jože Curk je to tezo Ivana Stoparja prevzel, je potem nadgradil, nadalje razčlenil, ne, tako da je skušal določiti tudi nek redosled nastajanja posameznih stavbnih delov potem v novem veku. In pomemben korak naprej k poznavanju po eni strani posestne zgodovine, po drugi strani pa k seveda poznavanju gradbene zgodovine gradu pa je pomenila oziroma pomeni tale monografija Grad Borl iz leta 2010, ki jo je izdalo Društvo za oživljanje gradu Borl in seveda v tej knjigi izstopata predvsem dva prispevka, Branka Vnuka in Marije Hernje Masten. In Branko Vnuk je nekako skušal tukaj strniti vsa dosedanja spoznanja, ne, in v bistvu na novo interpretirati stavbni razvoj gradu od 13. stoletja do 20. stoletja. Ne. Izjemno natančno delo, ne, ki je vredno vse pohvale, ne, in je lahko vzorec za podobne obdelave tudi v drugih delih Slovenije. Seveda je pa Borl izjemno kompleksen objekt, ne, ki vedno znova odpira neka vprašanja in nekatere zadeve, ki se zdijo že rešene in rekel, na prvi pogled ne vzbujajo nekih novih vprašanj, se lahko tudi zelo hitro pokaže v drugačni luči. Ne. Takšna posebna zgodba je prav gotovo ta osrednji stolp, ne, ki so ga zdaj raziskovalci nekako vsi datirali v 13. stoletje, ampak tu se v novejših raziskavah pokaže to v precej neki drugi luči. Namreč na podstrešju tega stolpa
je ohranjen ostanek neke starejše stolpaste stavbe, ne, gre v bistvu v osnovi za kvadrat z približno 9,5 metra dolgimi stranicami, ne, seveda, da je podstrešje malo težje dostopno, tudi malo nevarno zaradi lukn v stropih in tak naprej, ampak kljub temu se jasno vidi neka zidava, ne, z takimi izpostavljenimi vogalnimi kamni, pravokotnimi bloki, zidava v izravnanih plasteh, ki kaže, da je ta zidava nedvomno že obstajala tu v 13. stoletju. Ne? Prav za 13. stoletje je to najbolj karakteristična zidava za v bistvu cel ta srednjeevropski prostor. Ne? In seveda takšna zidava oziroma ta objekt na vrhu tega starega stolpa ni na ključje, ne? In kaže v bistvu, da je tu pred tem stolpom, ne, stal v 13. stoletju že nek stolp na kvadratni osnovi z 9,5 metra dolgimi stranicami. Ne? In seveda potem je jasno, da ta današnji osrednji grajski stolp ne more biti iz 13. stoletja, ampak da je precej mlajši. Ne? In seveda, to se da tudi zelo lepo pojasniti z nekimi zgodovinskimi dejstvi, ki jih poznamo. Ne? Namreč leta 1481 je grad opustošila in razdejala ogrska vojska, ne, kralja Matjaža, ne, Matija Korvina, ne, in zdaj primerjavi z nekaterimi drugimi gradovi iz slovenskega prostora, ne, Negova, Ravne na Koroškem, ki danes več ne obstaja, pa Slovengradec, lahko trdimo, da to razdejanje ni bilo samo simbolično, na tak način, da bi mogoče požgali kakšen del gradu ali pa iztrgali glavni portal, ampak je najbrž šlo res za zelo obsežno razdejanje in očitno so potem dogodku grad v veliki meri povsem na novo zgradili, ne, in seveda vključili tiste dele, ki so bili še kakor tok solidno ohranjeni, ampak večino zidovja pa takrat najbrž ponovno zgradili, ne, in seveda potem je nekako razumljivo to več metrov debelo zidovje srednjega stolpa, ne, ki je za 13. stoletje povsem netipično za srednjeevropski prostor, za ta čas na prehodu iz srednjega veka v novi vek pa že zelo seveda značilno, ne, to je čas, ko uporabljajo ognjeno strelno orožje in tak naprej. Ne, in tudi, seveda, če pogledamo to fotografijo, ki kaže zidavo srednjega stolpa pred zadnjo prenovo zunajščine, ne, struktura zidave jasno kaže, da je to že neka zgodba v bistvu na prehodu v bistvu v novo renesančno obdobje. Ne, to več ni nekih plasti, relativno drobni kosi kamna so uporabljeni. Ne. Seveda, danes je to težje si predstavljati, ne, ker seveda pod temi enovitimi ometi so nekatere prvine zabrisane, ne, ampak tukaj recimo dva posnetka pred obnovo fasade, ne, jasno kažete recimo neki portali, ne, ki sicer na videz gledajo gotsko, ne, se pravi srednje veško, so v bistvu vzidani v neko mlajše zidovje, ne, se pravi, gre za historizm, za neogotiko, ne, za nek restauratorski poseg iz 19. stoletja, ne, ki sicer učinkuje srednje veško, ampak je čist neka druga zgodba in na nek način, verjetno so nehote na tak način navedli, lahko rečemo, raziskovalce na neko napačno pot, da so potem seveda te elemente interpretirali kot srednje veške in stolp datirali v 13. stoletje. Ampak zdaj vse kaže, da je to čisto druga problematika. Ne? Seveda tudi tisti največji grajski objekt z neko bivalno namembnostjo, ne? To je trakt z grajsko kapelo in pa slavnostno dvorano, ne? Se kaže kot neka enotna gradnja 17. stoletja, vključno z fasado z naslikanimi pilastri. Ne? Čisto nobenih, recimo, elementov tukaj ni, ki bi upravičevali recimo datacijo tudi tega dela v srednji vek in zdaj po vsem tem povedanem, malo sem poenostavil, ne, upam, da ne preveč, da si kljub temu lahko predstavljate, lahko v bistvu interpretiramo tole prvotno obliko gradu Borl kot takšno zasnovo, zelo en potegnjen grajski tloris, ne, ki se seveda prilagaja naravni izoblikovanosti terena, ne, tu, kjer je grajska uspetina najmanj zaščitena, je zidovje malenkost debelejše, ne, tam nekje doseže debelino od 2 metrov, ne, lahko govorimo o nekem ščitnem zidu, ne, skozi ta ščitni zid je verjetno na lokaciji današnjega prehoda iz zunanjega na notranje dvorišče
urejen prehod in na lokaciji tega današnjega glavnega velikega grajskega stolpa stoji en precej manjši, ampak kljub temu še dokaj velik stolp, ne, se pravi klasičen visokosredneveški bergfried značilnega kvadratnega tlorisa, tam s približno tudi 2 oziroma 2,5 metra debelimi stenami in seveda k takemu gradu vedno še spada obvezno cisterna, ne, ki zagotavlja preživetje gradu v primeru obleganja, ne, to je verjetno ta cisterna, ki je še danes v notranjem dvorišču hranjena, in pa seveda bivalna stavba, ne, se pravi palaci, ne, in seveda te palacije so običajno postavljali tam, kjer je bila grajska vzpetina najbolj naravno zavarovana, ne, se pravi nad neko prepadno steno, ne, in ta palaci seveda stoji tukaj, kjer je danes ta razgledna grajska terasa, ki omogoča pogled na Dravsko polje. Ne. Tu še ena skica, ne, ki naj malo bolj, bi rekel, razumljivo prikaže to tezo. Ne. Se pravi, v 13. stoletju imamo tu opravka z nekim razmeroma skromnim oziroma povprečno velikim gradom, ne, značilnim za ministerialske družine, tega časa nikakor pa ne z gradom, ki bi recimo po pomenu in velikosti lahko konkuriral z bližnjim ptujskim gradom, ne, ki je seveda izjemna rezidenca salzburške nadškofije in daleč presega vse druge grajske komplekse na tem območju. Ne. Borl je tu v tem času, ne, se pravi v 13. stoletju, še najlažje primerjati recimo z bližnjim gradom v Ormožu, približno istega časa z gradom Würberg, ne, ki ga danes sicer več nimamo, ampak imamo dovolj dobro dokumentacijo, da si lahko predstavljamo, kako je to v 13. stoletju izgledalo. Ne. V glavnem, neka osnovna bivalna stavba, obramni stolp, obzidje z notranjim dvoriščem in cisterno, in v bistvu to je grad, ki služi pač kot neko upravno središče zemljiškega gospodstva in nič več. Ne. To ni zdaj neka blazna rezidenca ptujskih gospodov ali kaj podobnega, bi si lahko predstavljali. In nobenega v bistvu indica nimamo, da bi tu lahko karkoli pred 13. stoletjem obstajalo oziroma tam pred recimo letom 1255, ko se prvič omenja, ne, če se zanašamo na tisto listino, ki ni čisto natančno datirana, ko se pač omenja borlsko gospodstvo. Ne. Lahko mogoče nekaj sklepamo, da v poznem srednjem veku, ne, v 14. 15. stoletju, zgradijo nek dodaten bivalni objekt tukaj na jugu, ne, ampak spet to zidovje, ne, kolikor je pač zdaj vidno izpod mlajših ometov, nekak ne potrjuje domneve, da je ta del srednjeveški. Ne. Lahko je šlo res za neko mogoče radikalno obnovo po ogrskem opustošenju 1481, ampak nekih jasnih dokazov za to nimamo. Ne. To edino bi se dalo verjetno potrditi z nekimi poglobljenimi sondažnimi stavbno-zgodovinskimi raziskavami, ne, seveda v kombinaciji z arheološkimi izkopi. Ne. Na vsak način po madžarskem oziroma ogorskem opustošenju grad doživi neko obnovo, ampak vse kaže, da je ta obnova predvsem usmerjena na povečanje obrambne sposobnosti, ne, se pravi, nastane ta, lahko rečemo, novi bergfried, ne, kot po eni strani nek spomin na srednjeveške stolpe, ne, z neko podarjeno višino, ne, po drugi strani pa to izjemno masivno oziroma debelo zidovje jasno kaže, da je to zgodba, ki je prilagojena obrambi pred ognjenim strelnim orožjem, ne, medtem ko recimo v tem času očitno, da bi recimo večali stanovanjske površine, o tem ne moramo govoriti oziroma čisto nobenega indica nimamo, ki bi v tej smeri kazal, ne. Borl pa v bistvu potem neka taka izjemna grajska stavba, ne, postane šele v 17. stoletju, ne, oziroma po letu 1639, ko preide v posest rodovine Sauer, ne, in potem postopno, ne, v več gradbenih etapah zgradijo ta razsežni grajski kompleks z 3 dvorišči, številnimi grajskimi trakti, ne, in tu se je tudi, lahko rečemo, nek prehod med renesanso in barokom, ne, najprej verjetno prezidajo in preuredijo notranje grajsko dvorišče, ne, ki dobi te značilne arkade, ne, prav gotovo en najlepših tovrstnih motivov na naših srednjeveških gradovih. Ne. No, potem pa postopno dodajajo tudi trakte izven
tega srednjeveškega jedra. Ne? In seveda, tu imamo celo vrsto nekih dovolj prepoznavnih elementov, ne? To je recimo ta osrednji grajski trakt za slavnostno dvorano in grajsko kapelo, ne? Skratka elementov, ki kažejo v bistvu, kdo je to prenovo izvedel, ne? Za, seveda, za družino Savar, ne? To so bili verjetno stavbni mojstri iz Graca, ne? In tu imamo recimo primerljive elemente, levo zgoraj stopnični portal na dvorcu Ravnopolje, ne, ki smo ga uspešno zapravili, ne, v zadnjih dveh desetletjih, ne, ki ga imamo samo še na slikah dokumentiranega, no, na desni strani pa okenski okviri na traktu z slavnostno dvorano na Ptujskem gradu, ne, ki s temi prekinjenimi trikotnimi čeli jasno kažejo na neko delavnico v času zgodnega baroka, ne, ki je seveda italijansko vplivana in jo je verjetno treba povezati z imenom Carlone, ne, se pravi mojstri, ki imajo sedež v Gracu, ne, in potem delujejo tudi v prostoru slovenske, štajerske, ne, na tako veliko ime je Franz Isidor Carlone, ne, ki je v viri izpričan tudi, da deluje na Ptuju, ne, in jaz nekako domnevam, da bi prav on lahko vodil v bistvu vse te velike prezidave Ptujskega gradu v tistem času Borla, ne, se pravi, to so 70. leta, 17. stoletja Ravnega polja, pa še kakšen objekt bi se našel, ne, in Borl v bistvu v tem času, ne, proti koncu, ali pa lahko rečemo v zadnji tretjini 17. stoletja, doživi vrhunec stavbnega razvoja in največji blišč, ne, postane neka rezidenca, ne, ki je vkrati primerna novemu baročnemu plemstvu, ne, po drugi strani je pa to še vedno grad, ki kaže, kak je neka ideja srednjeveškega gradu, ne, z heterogenimi masami, z različnimi višinami, preživela v bistvu obdobje renesanse in je še vedno na nek način aktualna tudi v času baroka. Ne. In to je seveda neka posebnost, ki daje Borlu še prav neko posebno kulturno-zgodovinsko vrednost. No, malo potem, ko je Borl celovito prenovljen in zelo bogato opremljen, poslikan in tak naprej, ga doživi prva katastrofa, to je požar leta 1706. Ne. In v bistvu od tega požara naprej Borl na nek način stagnira do današnjih dni. Ne. Vedno manj ga je tekom teh stoletij. Ne. Sicer takoj po požaru družina Savar poskrbi za obnovo. Ne. Takrat recimo južna fasada dobi te značilne okenske okvirje v nadstropih, ne, z trikotnim in polkrožnim čeli. Ne. Spet to je en tak poseben element, ki se pojavlja predvsem na tistih stavbah, ki jih gradijo oziroma prenavljajo po načrtih takrat vodilnega štajerskega stavbnega mojstra, ne, da bi rekli arhitekta Joachima Carlona, ne, nekaj podobnega srečamo tudi recimo na dvorcu Štatenberg, na Turnišču pri Ptuju, na Dornavi, ne, pa seveda na celi vrsti še potem grajskih objektov, pa tudi samostanov in cerkva na današnjem avstrijskem štajerskem. Ne, no in seveda, to je na nek način razumljivo, da Borl, na Borlu delajo tisti najbolj vrhunski mojster, ki jih tisti čas mogoče dobiti, ker gre za res eno od najbolj eminentnih plemiških rezidenc v okviru celotne dežele Štajerske. Ne, to mislim seveda današnji slovenski in avstrijski del. Ne. No, v 18. stoletju se pa že začne pojavljati tudi en problem, ne, ki se do danes pravzaprav nadaljuje, ne, to je v bistvu nagel propad skalne stene na zahodu grajskega kompleksa in prav zaradi teh problemov podrejo leta 1778 velik del tega prvotnega romanskega palacija, ne, se pravi prvotne bivalne stavbe iz 13. stoletja. Tisto, kar ostane, je nekje zasuto pod današnjo razgledno teraso, ne, zdaj, ne vemo točno, koliko je teh ostankov, ne, na vsak način pa grad takrat tudi dobi neko brazgotino, ne, v obliki te brezoblične stene, brez okn, ne, ki še danes bi rekel zelo kazi pogled oziroma podobo na grajski kompleks iz te zahodne oziroma jugozahodne strani. Ne. Potem v 19. stoletju bolj doživlja še nekaj recimo prenov, ne, bolj ali manj kozmetičnih popravkov, ne, izgubi postopno to zunanje tretje dvorišče, ne, in seveda tista potem naslednja velika prelomnica je pa leto 1941 z
izbruhom druge svetovne vojne v Jugoslaviji, ne, ko Borl dokončno preneha obstajati kot neka plemiška rezidenca. Ne, najprej postane nemško preselitveno taborišče za Slovence, ne, potem po vojni se to nadaljuje z preureditvijo v hotel, ne, ki prvi 20 leti od leta 51 naprej, ko je prenova zaključena, še kar nekak dobro živi, ne. Potem po izgradnji nove ceste med Ptujem in Hrvaško, ne, oziroma Zagrebom, ki Borl zaobide, pa seveda ta hotel vedno bolj stagnira, ne. Stavba je tudi v relativno slabem gradbenem stanju in seveda s tem se začne neko novo poglavje v zgodovini Borl, ne. Zdaj, tu je na vsak način treba poudariti, če ne bi takrat Zavod za varstvo naravne in kulturne dediščine Maribor se lotil te izjemno zahtevne in obsežne obnove, ne. Tu je treba konzervatorju Janezu Mikožu izreči vso priznanje, da je vse leta to uspešno vodo, ne, bi danes verjetno samo še govorili o razvalinah gradu Borl, o nekdanjem gradu, ne, verjetno ne o gradu, ne, če bi sploh še govorili, ne, najbrž bi bila to neka podobna zgodba kot bližnje ravno polje, ne, v glavnem nekaj zaraščenih zidov na vzpetini, ne. Jaz ne bi seveda govoril tu o teh prenovitvenih delih, ne, ki so kar dolgo vrsto let tu gor potekala. Ne. Mogoče bi samo izpostavil eno posebnost te obnove, da je bilo vzporedno seveda z gradbenimi deli prisotno tudi razmišljanje, nekak način grad revitalizirati. Ena zelo pomembna zadeva se je tu pojavila podobno kot na bližnjem Turnišču, da je grad dobil hišniško stanovanje. Ne, se pravi to zavedanje, da grad nujno rabi nekega človeka, ki je stalno tam gor prisoten in skrbi za red na tem območju in odpravlja tiste sprotne poškodbe. Ne. No, seveda, danes je to hišniško stanovanje prazno, ne, in grad v izjemno zaskrbljujočem stanju, ne, tu sem zbral nekaj aktualnih fotografij, ne, ki kažejo ključne probleme Borla danes. Ne, seveda najprej je tu ta odsotnost rednega, sprotnega vzdrževanja, ne, ki bi moglo biti samoumevno za vse to vrstne spomenike. Ne. Tu imamo pa odprta okna, ne, skozi katera seveda zamaka, ne, in po drugi strani recimo izjemno kakovostne snete poslikave, ne, domnevno delo slikarja Wagingerja, ne, ki je slikal tudi za Atemse v Brežicah, ne, pa za Sauerje na Dornavi, štukature, ne, ki so bile snete pred leti in so danes v bistvu popolnoma razpadle, ne. Vprašanje je, kaj se z tega še da storiti. Ne. In po drugi strani, nekateri deli gradu, ki so bili v preteklih desetletjih zgledno restaurirani, ne, grajska kapela z povsem restauriranimi štukaturami, poslikavami, ne, ki danes je recimo brez enega okna, ne, v kapeli gnezdijo ptice, ne, seveda povzročajo precejšno škodo, ne. Potem notranje grajsko dvorišče, ki je zaraščeno v številnih grajskih dvoranah, kupi na vlake, ne, ki seveda povzročajo, ki seveda so blazno nevarni z vidika požarne varnosti, ne, tudi na takšno vlako naletimo v tistih najbolj kvalitetnih prostorih, kjer imamo recimo baročne stropne poslikave, ne. In seveda potem pa takšni drobni problemčki, ki se vrstijo, ne, ki povzročajo ogromno škodo iz leta v leto, ne, pušča en majhen del strehe, ne, zaradi tega se seveda sesipajo potem leseni hodniki na dvorišču, okna, ki so bila pred približno 15 leti na novo izdelana, so danes v glavnem že razbita in preraščena z bršljanom, ne, enostavno, ker očitno tu leta in leta ni bilo storjenega nič v zvezi z rednim vzdrževanjem. Ne. In takšni majhni detaljčki, ne, na videz popolnoma nepomembni, ne, tukaj recimo manjka nekaj strešnikov,
na grajski strehi, ne? Če od zunaj oziroma zgoraj iz grajskega stolpa to pa pogledamo, nič pretresljivega, ne? Ampak zavedati se je treba pod temi manjkajočimi strešniki je tale stena grajske kapele, ne? Z štukaturami, z poslikavami in seveda, če bomo nekaj let takšno stanje tolerirali, teh štukatur ne bo več, ne? In seveda, original je mogoče zapraviti samo enkrat in nikoli več, ne? Seveda, mogoče se tu lotiti potem kakšne rekonstrukcije, ne? Ki stane blazen denar, ne? Ampak seveda, originala v resnici takšna rekonstrukcija ne more več ponovno prinesti, ne? In seveda, tudi ta detalj je zelo zgovoren, ne? Od zunaj ni viden. To je spodni del prav te stene v grajski kapeli, ne? Tak šilast lok, ne, ki ima zaradi nevzdrževane kanalizacije oziroma odvajanja meteornih vod na dvorišču, prihaja tudi do zamakanja. Ne. V bistvu ta nastavek loka je že popolnoma razkrojen, ne, lahko rečemo na svojem mestu je samo še iz neke navade. Ne, seveda, ko bo teh nekaj preostalih zidakov popustila, se bo v klet zapeljala tudi tale celotna stena kapele, ne, vključno z lesenim balkonom, štukaturami in poslikavami. Ne. In seveda, lahko da 10 let še ta stena ostane na svojem mestu, ne, lahko pa tudi naslednjega leta več ne doživi. Ne. To, tega noben ne more prerokovati, kako dolgo bo še ta stena na svojem mestu ostala, na vsak način pa tu nimamo več kaj dosti časa za razmišljati, kak se lotiti teh zadev. Ne. Jaz mislim, pri Borlu je ključno, da se začnemo zavedati, da ne gre razmišljati zdaj o nekih dolgoročnih projektih popolne obnove, ampak da je treba nemudoma v bistvu storiti nek korak in izvesti najnujnejša vzdrževalna dela, sicer bomo ogromno škodo tu naredili, zapravili izjemno dosti tistega, kar smo vložili v preteklih 10 letih ta objekt, ne, in bomo šli na poti teh nekaj objektov, ki jih bi rad še tukaj pokazal, ne, ker smo čist zaradi nekega, bi rekel, brezbrižnega odnosa, zaradi nekih relativno majhnih škodb v zadnjih letih ogromno škoda v sami sebi ustvarili. Ne. Tak primer je recimo grad Negova, ne, tudi izjemen seveda kulturno-zgodovinski spomenik, ne, kjer je zaradi nekaj manjkajočih slemenjakov padel en velik del recimo renesančnega stropa iz 16. stoletja, ne, pa recimo ista zgodba dvorec Črnci pri Apačah, ne, v bistvu prva baročna grajska arhitektura v slovenskem prostoru, ne, kjer je zaradi nekega banalnega vzroka zamakanja žlot, ne, v bistvu se sesu kompletni strop slavnostne dvorane, ne, zavese so še na svojem mestu, ampak žal stropa več nimamo, ne, ker nekaj še stropov v tem objektu na tak način šlo, ne, seveda tu zaradi nekega varčevanja na nekaj kosih strešne opeke pridemo do blaznih zneskov, ki jih seveda terja potem ena obnova takšnih zadev. Ne. Tudi ista zgodba, naj spomnim, kako smo začeli z ciklom teh okroglih niz leta 2013 z dvorcem Slivnica, ne, ki je takrat gorel, v bistvu zaradi brezbrižnosti lastnikov, ki stavbe več kot 10 let niso uspeli zakleniti. Ne. Danes je stavba, ki je izjemnega kulturno-zgodovinskega pomena, ne samo za slovenski prostor, ampak tudi za nek širši srednjeevropski prostor, na najboljši poti, da postane popolna razvalina. Ne. In seveda vse kaže, ne, da se bomo tu tega pravega pomena, tega spomenika začeli zavedati, ko bo že prepozno. Ne. In tudi recimo objekti, ki na videz imajo neko boljšo usodo, ne, ki služijo kot neke turistične rezidence. Ne, to recimo predjamski grad so v zadnjem času zaradi pomanjkanja tega rednega vzdrževanja in preveč mogoče razmišljanja o nekih blaznih programih v prihodnje obsojeni na izgubo velikega dela pravzaprav kakovostne originalne spomeniške substance. Ne. Recimo predjamski grad je prav opazno v zadnjih letih, da zaradi pomanjkljivega vzdrževanja nekateri elementi blazno hitro propadajo, ne. Lomijo se recimo preklade renesančnih okn, zamaka v stavbo in tak naprej, ampak nekako kar pozornost od teh problemov pa
pa odvračamo in seveda upajmo, da tudi tu se ne bomo začeli tega zavedati, ko že več ne bo kaj zarešiti. Ne? Pri Borlu v bistvu mislim, da ni smiselno v tem hipu razmišljati o nekih blazno kompleksnih programih revitalizacije, popolne obnove oziroma prenove in tak naprej, ampak čisto enostavno slediti nekim vzorom, ne, ki smo jih srečali že na prejšnji okrogli mizi posvečeni grajskim objektom v zasebni lasti, da je mogoče z minimalnimi sredstvi pa z neko, bi rekel, z nekim dovolj bistrim pogledom mogoče zelo enostavno rešiti tiste največje probleme. Ne? To je recimo primer dvora Žičke Kartuzije v Mariboru, ne, ki je v bistvu 20 desetletij se spreminjal v javni lasti v razvalino. Ne? V strehi so bile vedno večje luknje. Ne? Stavba je bila na najboljši poti, da v bistvu izgine iz površja zemlje. Ne? Lansko leto je prišla v zasebno last, ne? In brez nekega velikega razmišljanja, brez nekih silnih projektov, vizij in tak naprej, je lastnik saniral streho, ne? Seveda ohranil vso staro strešno kritino, kakor je bila zdrava, dopolnil samo tiste dele, kjer je bilo to nujno, poskrbel za odvajanje voda, objekt zaprl in stavba je zaenkrat rešena in lahko v miru počaka pač na nek ugoden trenutek, ko bo mogoče dokončno doreči neko celovito novo vsebino in tak naprej. Mislim, da tudi pri Borlu to ne bi smel biti poseben problem teh nekaj zadev rešiti, ne? Se pravi, pokrit streho, namestiti nazaj okna tam, kjer manjkajo in mogoče poskrbeti za nekega upravnika, ki bi stavbo seveda varoval in jo odpiral obiskovalcem, vse priložnostno. Ne? In seveda mislim, da tudi ne bi smel biti poseben problem nekak pametno se lotiti sanacije tega sicer zelo resnega problema, ne, to je tale skalna osnova na zahodni strani gradu, ki, tako smo videli, že dolgo časa propada, ne, propadala je seveda že prednji bil grad zgrajen, ne, ampak seveda treba se zavedati, tudi tale zunanja grajska terasa je sestavni del grajskega kompleksa, tu ne gre kar tak po bližnicah, bi rekel, se odločiti za neke rušitve oziroma neke predelave. V končni fazi je to sestavni del spomenika najvišje vrednosti in seveda jasno je, da je osnovno načelo v zvezi s tem spomenikom, da ga varujemo v vsej celovitosti in neokrnjenosti. In seveda spreminjanje osnovnega tlorisa tega objekta, ne, ki je takšen že od kar se tiče tega palacija romanskega, ne, danes razgledna terasa že od 13. stoletja naprej, tu mislim, da ne more biti kar samoumevno, recimo, da se odločimo, da bomo to rušili, spreminjali in tak naprej. In seveda imamo dovolj vzorcev, ne, že iz kar dolgo časa nazaj, ne, ki kažejo, da se je mogoče stvari loti tudi na bistveno manj destruktiven način, recimo z dodajanjem delov, ne z odvzemanjem, ne, tak primer je recimo tule iz 17. stoletja že cerkev svetega Jurija v Pirano, ne, kjer so podobno recimo načeto spetino, ne, nad morsko obalo sanirali na tak način, da so dodali opornike, nad njimi zgradili arkadne loke, ne, na tak način zagotovili tudi neko recimo dodatno površino ob cerkvi, ne, in seveda možno bi bila pa tudi druga rešitev, da bi enostavno cerkev podrli in danes pač nad Piranom ne bi imeli več neke postojanke, ne, in seveda jaz mislim, da pri Borlu je predvsem vprašanje neke volje, kaj hočemo s tem storiti. Denar niti ni tako velik problem. Ne? Poglejmo samo našo soseščino, recimo Vukovar, dvorec Elc, ne? Izjemno zanimiva baročna oziroma neobaročna stavba, pravzaprav popolnoma razbita med vojno leta 91 in seveda ta izjemno obsežna obnova, ne, v zelo seveda težkih pogojih, ne, in mislim, da v luči takšnih primerov iz naše soseščine se ni upravičeno spraševati, ali bo Borl še dočakal na tej spetini naslednje generacije. Hvala za pozornost.